Smo v farni cerkvi, župnijski cerkvi v Pliberku, ki je lani obhajala 500-letnico obstoja v današnji velikosti. Prva prvotna cerkev se omenja leta 1241. Po letu 1370, ko je Pliberk dobil mestno pravico, so začeli zidati tole mogočno cerkev, ki je bila primerna za mesto, kot pravi v listinah, in sicer v gotskem slogu, kot se vidi, in je bila leta 1512 po 120-letni gradnji, vmes so bili turški upadi in razne požari in druge stvari. 1512 je bila v tej velikosti posvečena in zato smo lani obhajali 500-letnico. Pozneje se je dvignil še stolp v današnjo višino leta 1695 in pozneje je sledila tudi barokizacija cerkve. Tukaj vidite prižnico, potem Marijin oltar, glavni oltar in poznejša faza še slogu, v novogotskem slogu oklopi, potem zgoraj vidite orgle in pa tudi stranski Antonov oltar, ki je v novogotskem slogu. Cerkev ima tudi hemina okna. Leta 2004 smo ustvarili tale hemina okna, 6 po številu, ki jih je naredil domači umetnik Karl Vovk in upodabljajo življenje svete Heme. Potem 2007 smo naredili tale novi ljudski oltar z ambonom po osnutkih in načrtih domače umetnice Marije Senčnik. Marmornati oltar iz Sölka je sestavljen iz 13 marmornastih plošč, ki upodabljajo 12 apostolov in zgornja plošča Kristusa, prav tako tudi ambon z velikonočno svečo. Ambon in oltar pa stilistično sovpada, tako da sta to dva dela bogoslužja, besedno bogoslužje in Evharistija. Potem orgle smo pred 10 leti na novo obnovili, prav tako tudi cerkev v notranjosti. Leta 2006 notranja obnovitev cerkve in zunanja obnovitev v letih 2007 do 2008 kot priprava na evropsko razstavo leta 2009. V tej zvezi smo tudi na novo uredili prostor okoli cerkve, ki se imenuje tako imenovani Evropski trg. To pa zaradi tega, ker so tam simbolično narisane oziroma so simboli vseh evropskih držav Evropske unije. In potem spodaj na oni strani cerkve, tudi pravzaprav med župniščem in cerkvijo, tako imenovani park religij, v katerem je domači umetnik Rudi Benetik uspodobil 5 svetovnih glavnih religij s krščanstvom v središču. Evharistija je veliko znamenje Božjega usmiljenja. Je dogodek, v katerem se Jezus sklanja k človeku do tal. Jezus nam ne podaja le svoje roke, da bi nas dvignil iz smrtne sence, ampak se nam podarja v celoti, da bi imeli življenje v izobilju. Iz neskončnega usmiljenja je prevzel grehe vsega človeštva na svoja ramena, da bi bili pred njim sveti in brezmadežni.
Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe, suscipe.
Kakšne dejavnosti so še v župnijah poleg podeljevanja zakramentov? Poleg podeljevanja zakramentov imamo v župniji dve biblični skupini, eno nemško in eno slovensko, prav tako dva ženska krožka, nemškega in slovenskega, 4 birmanske skupine, ministrantsko skupino in otroško skupino, tako imenovano Jungschar, in po sili razmer ne samo enega, ampak celo dva cerkvena zbora, enega nemškega in enega slovenskega, do čim moram reči, da je število pevcev pri slovenskem zboru mnogo večje, veliko večje, skupno jih je kakih 45, od tega je pa 30 pri slovenskem zboru in 15 pri nemškem. Pri skupnih bogoslužjih, kot pa za Veliko noč, za Telovo, za farni praznik, za Božič, za razne druge slovesnosti, pa oba skupaj pojeta. Imamo tudi od letos naprej novo zborovodkinjo pri slovenskem zboru Špelo Mastek Mori iz Mežice, ki je zelo poživila zbor in je precej novih pevcev začelo zdaj sodelovati. Siehe, wir kommen mit Jauchzen, unsere Gaben zu bringen. Pri bogoslužju pri nas imamo tako, da imamo v nedeljah imamo deljene maše, imamo eno nemško pa eno slovensko. In sicer je to zanimivo za Pliberk že od leta 1786. So takratni Pliberčani na ljubljanskega škofa, Pliberk je takrat spadal pod ljubljansko škofijo, od 1461 naprej, prosili v peticiji, da bi bila ena pridiga v nedeljo v nemščini. No, takrat je že pravzaprav ta tradicija ene nemške maše v Pliberku. Sicer pa je bogoslužje večinoma slovensko, sploh pri delavniških mašah, bi lahko rekel, da je po 2/3 ali pa skoraj izključno slovensko bogoslužje. Wie viel gute Menschen gibt es in der Pfarre? Wenn ich so in die Pfarre hineinschaue, sind es mindestens 100 Leute, die regelmäßig irgendwo dabei sind, irgendwo arbeiten. Und jeder, der Gutes tut, ist Gott nahe. Denn die Güte und Menschenfreundlichkeit kommt von Gott selbst. Dragi brati in sestre, najprej zahvala vsem, ki veliko dobrega storite v naši župniji. Nešteto vas je. Če se tako ozremo v župnijo, dobrih 100 ljudi, ki redno, dan na dan, teden za tednom, delajo v župniji, v fari, za eno in drugo in brez vseh teh, brez vas vseh, ki vsako nedeljo za nedeljo prihajate k maši, bi naša fara bila mrtvilo. Tako pa je poživljena. Prihajajte še bolj in učite se dobro delati, uprite pa se tudi hudobiji in zlu. In o tem govori drugi del današnjega evangelija. Upreti se je treba hudobiji, upreti se je treba zlu, pohujšanju. Huda in trda je beseda evangelija, kdo pohujša katerega teh mojih najmanjših. Zanj bi bilo bolje, da bi se mu obesil blinski kamen na vrat in bi se potopil v globino morja. Mladinska pastorala je kot povsod zelo težavna zadeva. Zelo težko je mladince nagovoriti, najbolje še, če jih imamo v kakšni duhovni skupnosti, da jih preko tega nagovorimo. Kar se pa tiče jezikovne kompetence, je med mladimi razmeroma šibka jezikovna kompetenca slovenščine. Pri birmancih opažamo, da morda 1/3 ali časih samo 1/4 birmancev, ki jih je 30, časih 40, da se z njimi lahko pogovarjaš v slovenščini. Razumejo še, znajo pa še moliti, recimo vsaj 2/3, ti še več slovensko zna moliti, ker domače molijo, še doma molijo in se udeležujejo bogoslužja. Statistika pravi, da en otrok, ki je 10 let star, da je videl že 5000 umorov in ubojev na televiziji, na internetu, modernih medijih. Predstavljamo si to, kako mora en 10-letni otrok
vse to prebaviti. In vse to pride od odraslih, pride od družbe. Zato varujmo naše otroke te hudobije, ki prihaja od zunaj. Varujmo jih pohujšanja in vsega zla, kao zaduši in omami njihovo dušo. Bodimo dobri, hvala vam vsem za vso dobroto, ki jim nam izkazujete in skupaj gradimo tudi v prihodnje naše farno občestvo, da bomo zmeraj bolj enotni, edini, vsi skupaj gradili našo farno skupnost in Božje kraljestvo. Amen. V dekaniji pa je tako, da je v Šmihelu sta dve maši, v nedeljo ena 8 slovenska in ob 10 dvojezična, potem v Kazazah je ena maša, ki je dvojezična, tako pol. V Vogalčah je tudi že dvojezičnost, ki je pred 20 leti še ni bilo, tako da imamo košček pridige, pa berilo, pa evangelij oziroma Oče naš dvojezičen. Prav tako tudi v Žvabeku, da je nekaj nemškega, na Suhi pa je celotno pol približno jezikovno obličje bogoslužja v Župniji. Bog usmili se, usmili se, Bog usmili se, Bog usmili se. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Gloria in excelsis Deo. Med vernostjo med Slovenci in narodno zavestjo bi lahko rekel, da je tisti Slovenci, ki so ohranili versko in narodno identiteto po slomškem načelu sveta vera vam bodi luč, materina beseda pa ključ do zveličavne narodne omike, da so še ohranili tudi versko identiteto in narodno. Če pa so recimo narodno identiteto zavrgli, je vsaj v eni generaciji propadla tudi verska identiteta, ker če so nehali moliti slovensko, potem tudi niso več govorili in tudi niso več molili, ampak eno generacijo pozneje pade tudi verska identiteta. Naš odrešenik nam naroča in Božji nauk nas uči, da smemo takole moliti. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes nas vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von Erlöse uns, sehr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Hoffnung und Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Mislim, da je duhovnik, župnik kot tak v javnosti je zelo spoštovan in ima en status, ja, župnik je nekdo instanca v fari, na katerega se obrneš. V preteklosti je morda župnik bil edini, posebno na obrobnih župnijah, kjer je le slovenščina malo prisotna, da je bil tisti, ki je bil pravzaprav steber tudi slovenske jezikovne in kulturne identitete in pa tega ojačevanja. Danes pri teh mnogih kulturnih društvih, ki so se deloma osamosvojila, nosijo glavno breme tisti.
Je pa duhovnik še vedno tisti, ki povezuje in povezovalni člen med narodnima skupnostima in tudi tako, saj društva so vesela, če župnik pri slovenskih društvih stoji za njimi in podpira njihovo dejavnost. Je pa treba reči, da nas, kar se tega programa pa vseh teh reči tiče, ne upoštevajo vedno in nas ne vprašajo za nasvet. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. In ji daj mir in edinost, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir bodi vedno z vami. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Reichen wir einander die Hand zum Zeichen des Friedens. Podajmo si roke v znamenje miru in sprave. Prej včasih, moram reči, so bili v glavnem duhovniki nositelji kulture in kulturnih društev. Dvorane so bile v glavnem farne dvorane. Ne samo zaradi pomankanja duhovnikov je kulturna dejavnost prešla v glavna društva in to opravljajo večinoma danes laiki. Kulturna društva so včasih zelo avtohtona, ponekod pa so tudi zelo tesno povezana z župnijo. Rada nosijo imena župnije, recimo katoliško prosvetno društvo ali katoliško kulturno društvo. Treba pa je reči, da ni povsod najboljšega sodelovanja med župnijo in društvom, ker društva rečejo, mi smo avtohtoni, morda se pa premalo zavedajo tega, da bi brez župnišča, brez farne dvorane, njihovo delovanje sploh ne bi bilo več možno. So pa v zadnjem času so se seveda zgradila tudi zelo velika poslopja, recimo kulturni dom v Pliberku, kjer je veliko programa in se odigrava največ kulturnih in drugih prireditev v celi okolici se tu odigrava. Der Herr sei mit euch. Gospod z vami. Es segne und behüte euch alle, der dreieinige und allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Geht hin und bringt Frieden. Pojdite v mir. Dejstvo je, da je slovenskih duhovnikov na Koroškem vedno manj, a mlajših pa ni. Kakšno rešitev vidite za bodočnost? Za bodočnost, ja, zelo težko vprašanje. V preteklosti smo redno dobivali duhovnike iz Slovenije. Če pomislim na val ubežnikov, ki so bežali po drugi svetovni vojni pred komunizmom, Salezijanci, Lazaristi, in je bilo na Koroškem vsaj 20 duhovnikov iz Slovenije. Tudi v zadnjih desetletjih se je to število, čeprav se je skrčilo, a vendar so bili tudi še vedno prisotni. Imamo v Šmihelu slovenskega duhovnika, so tukaj minoriti iz Ptuja, so tukaj, ampak ti se bodo podalem oddaljili, drugo leto izteče njihov mandat, tako da bo v bodočnosti in v prihodnosti zelo, zelo težko dobiti slovenske duhovnike, ki bi lahko imeli bogoslužje v slovenščini. Sicer imamo na Koroškem tudi celo vrsto Poljakov, Indijcev in drugih duhovnikov, od katerih pa zelo težko pričakujemo, da se bodo poleg nemščine naučili še slovenščino, da bi lahko v slovenščini obhajali bogoslužje. To se pravi, da bo treba res ne samo molitve in pa Božjega blagoslova za nove duhovne poklice, ampak tudi bolj močno vključevanje laikov, hkrati pa, da se bodo ljudje
bolj zavedali, kot se morda še do zdaj zavedajo, kako važen je duhovnik in da brez slovenskega duhovnika tudi ni slovenskega bogoslužja. In da ne morajo ljudje samo zahtevati in reči, rabimo ali potrebujemo župnika, dajte nam župnika, če ga ni. Da bi ljudje se sami tudi bolj zavedali, da jih morajo tudi oni izprositi in tudi bolj nositi in bi rekel, bolj spoštovati in bolj ceniti, da bodo tudi iz novih mlajših slojev in mlajše generacije rastli tudi duhovni poklici za našo škofijo in za Slovence na Koroškem. Kaj bi povedal za zaključek in kaj pričakuješ v novem letu? V novem letu si želim sam zdravja, Božjega blagoslova za našo dekanijo, da bi, čeprav je en sobrat že zelo star, nad 80, da bo še koliko toliko mogel. Frančku želim, da bi njegova bolezen ne tako močno napredovala, da bi še mogli skupno sodelovati in najboljše storiti za Božje kraljestvo. In od pastoralnih asistentov, pa od diakonov, pa drugi pa tudi želim vzajemnost in pa aktivno sodelovanje, da drugega bremena nosimo. Predvsem pa si želim Božjega blagoslova in varstva in sem prepričan, da piše zgodovino cerkve in sveta Bog. In mi smo samo majhna kolesa in majhni akteri v tem velikem sklopu in da ne odvisi vse od nas samih, ampak predvsem od Boga samega, ki včasih tudi po krivih vrstah in pa včasih po neznankah vodi zgodovino cerkve in pa časa in bodočnosti. Župnija ima poleg farne cerkve 7 podružnic, to je Dob, Sveti Boštjan, potem na Humcu, Božji grob, Nonča vas, Marina cerkev, Sveti Andrej v spodnjih Libučah, Sveti Jernej v zgornjih Libučah, potem Sveti Jurij, prav tako tudi v Libučah in pa Sveta Marijeta na Komnu, to je 7 podružnic. Poleg tega imamo vse skupaj 16 vasi po celi župniji. In tako rekoč delavniške maše imamo kot tudi v sosednji župniji v Šmihelu v glavnem po podružnicah. Vsak dan v kakšni drugi podružnici in je tudi udeležba pri delavniških mašah zelo, zelo dobra, moram reči. Nahajamo se v podružnici Božje Matere Marije, Marije na Pesku v Nonči vasi. Morda se čudite, zakaj je na podružnica tako obširna, velika. To je bila nekoč
do leta 1860 pokopališka cerkev Pliberčanov. Zato je tudi mogočno zgrajena, prva omemba cerkve je leta 1351. Cerkev je posvečena Marijini v nebovzeti, reče se Marija na pesku. V glavnem oltarju vidimo velik Marijin kip iz kamna, ki ima posebno zgodovino. Pri turških upadih leta 1478 in 1482 so Turki hoteli ukrasti tole veliko Marijino podobo, velik kip Marijin in ga je neki kmet pravočasno zakopal v zemljo. In pozneje so ta kip odkrili pri oranju, ko je plug zadev v Marijin laket in so tako zopet to podobo Marijin kip našli in ga slovesno ustavili v glavni oltar te cerkve. Je gotska cerkev, največje znamenitosti te cerkve so freske od minonškega Meister von Einersdorf, Minonški ali Meister iz Nonče vasi, ki je upodobil Kristusovo rojstvo in spredaj v ladji, glavni ladji, spredaj v pročelju cerkve imamo še tudi zelo znamenite freske, ki so jih šele leta 1913 na novo odkrili, prej je bilo enostavno čez pobeljeno. Cerkev smo v zadnjih letih znotraj popolnoma obnovili, tudi nove klopi smo naredili, ker so prejšnje bile stare že tako, da je leseni črv jih je popolnoma razjedel. Cerkev je zelo velika spredaj, tudi spominja na to, da so pliberški duhovniki sem hodili, to je kor, ker so spredaj tudi sedeli in molili spredaj. Zato je tudi veliko prostora v tej cerkvi.
smo v eni izmed najlepših cerkva naše vplivaške župnije, to je cerkev pri Božjem grobu. Sicer samo podružnica, ampak mogočna cerkev, zgrajena v izključno baročnem slogu, v letih 1761 do 1772. Prvotno je bila tukaj ena majhna kapelica, ki je bila na tem mestu zgrajena. Potem legenda pripoveduje, da je imel en sosed spodaj eno videnje, da naj tukaj zgradi cerkev, in potem so Pliberčani, ki jih je kuga zelo gnjavila, in pa tudi druge požari in druge naravne katastrofe, so se zaobljubili, da bodo zidali tukaj cerkev, o čemer priča tudi tale spominska tabla. Zanimivo je, da je cerkev leta 1772 posvetil ljubljanski škof, katerega grb vidimo tukaj v kupoli. Pliberk je takrat spadal pod ljubljansko škofijo. Prvotno je spadal pod Lavantinsko sedežem v Šentandražu, potem v Ljubljansko, in šele po prenosu sedeža iz Šentandraža v Maribor po blaženem Antonu Martinu Slomšku leta 1859 je pripadal ta del koroške krški škofiji. Cerkev je izključno v baročnem slogu, posvečena je Svetemu križu, zato tudi vidimo velik križ v glavnem oltarju. Tukaj so maše vedno ob petkih, zato ker je petek spomin Jezusovega trpljenja. Predvsem postni petki so zelo dobro obiskani in ljudje od blizu in daleč prihajajo sem na Božjo pot, na Humc, rečejo, na Humc ali k Božjemu grobu. Potem dva stranska oltarja, sveti Izidor in sveta Notburga, in tudi prižnica, vse je v najlepših barvah poslikano. Cerkev je izrazito lepa, ker smo jo v zadnjih 5-6 letih znotraj popolnoma obnovili. Vse freske in vse slike in tudi orgle smo na novo obnovili in na novo postavili, tako da lahko rečemo, da smo lahko resnično ponosni na tale biser, tole čudovito lepo cerkev naše župnije.